Dame in gospodje, reporter Milan, sem nasledi resnice. Danes je sobota in je ena prav posebna prireditev tukaj v našem mestu. Že petit zapored oziroma peto leto zapored imamo tu tako imenovani špricerfest, kjer se vse vrti, kot že samo ime pove, okoli špricerja, organizira ga društvo svetega špricerja in z mano je iz tega društva predsednik, gospod Vlado, predsednik oziroma kot so mu nadeli imel društvu višji svečenik. Pozdravljeni. Ja, no, zdaj, kot so mi nadeli, mislim. Ja, sem višji svečenik tega društva, ne. Ker zdaj v štartu že ni mi všeč niti ta ton, s katerim poročate tu. Ker to ni Martinov ali pa novo leto. To je kulturno druženje, bom rekel, ob sveti pijači in namen tega je, ker je tudi vreme toplo, da ne dehidriramo. Se pravi, po pameti, ne, in z užitkom, da uživamo, ne. In kaj se v bistvu dogaja oziroma? Ne me prekinjati. Zato imamo tudi steklene kozarce, steklo damo na mizo, liter je sicer 10 popularnih evrov, ampak to je pač posledica ekonomske situacije. Govorim pa, to gre za kulturno pitje in tudi ljudi, ki so že vidno načeti od vina ali pijani, teh ne strežemo. Se pravi, samo tiste, ki cenijo pravi špricer, ne. No in kako pa vi precenite, da je kdo preveč? Nisem do konca še povedal. Če me pustili, bi seveda končal. Ja, pijanca prepoznaš, seveda, ne, mislim, nadaleč. Zdaj, noben je tak dober igralec, da bi to skril. Pol pa jih spodbudimo, da grejo domov, da nam ne kvarijo te prireditve. Ne. Torej, po tem takem pijanih niti v vašem društvu, niti na tem prostoru ne bi bilo, ne? Zdaj, če me ne bi prekinili, bi tudi to povedal do konca, da vse tu v množici najde kaki pijanec v našem društvu, pa sigurno, da ne. Vau! Vlao! Tak, gospod kliče vas, verjetno, gospod višji svečenik? Ne, mislim, ne vem, ne, v bistvu ga ne poznam. Očitno je vinjen, ne? Vlado, Vladek, daj poj, no! One so že načete tam. Vam govori na pol metra, tak da. Še kako, ne vem, še kako vprašanje? Vlado, pa ne je v pizdo, pa kaj se slišiš, Tam pa teče, že vse, gremo, opa! 2-0! Fak je vljevo! To pa je malo prehitro, ne? Ne vem, zakaj me prekinjate. Če imate kako še zdaj normalno vprašanje o preditvi, jaz pravim, da gospoda ne poznam. Kaj se Kitajci ne te pozna? Hej, bek! Za vas to govori. Pravim ti, bek, hidi. You speak English? Fak off, lepo! Dobro, še je zdaj, mislim, vi dva res nista primerna, zato če sta zdaj skup prišla, tudi skup ita, ne? Je ni, gospod Vlado. Dobar dan, dobar dan. Kaj imate, petanski ali kraljevi vrelec? Kaj? Radensko, špricerfest imamo. Brez petanskega vreljca ni pravega špricera. Špricerfest je to neselam jada, daj bežite bek vsi. Dobro, hvala lepa, da nas neč ne bo zabite, resnica ni blenica, pa vendar marsikomu smrdi.